Vsem, ki ste pa sodelovali, resnično zahvalila, ker to, kar smo mi naredili zdaj skupaj, ne, to je res en velik premik. Skoraj se ne gre več samo za zbiranje hrane, ne, in pomoč, ampak gre se za premik v glavi, gre se za nekaj, kar Slovenci potrebujemo. In jaz, ko sem danes prišla v to skladišče, sem bila na robu joka, ker vidim, da se da delati spremembe in da bomo pomagali ogromno na tem. Hvala. In kratka. Skladišče je polno, tako polno, da smo mogli zdaj narediti rezervno skladišče na generalni policijski upravi. Zdaj bomo to zadevo prepustili počasi Ani in vsem njenim mravljicam, da bodo začele te pakete sortirati, polniti in mislim, da jih bo čakati kar nekaj delanja. Ko smo se pogovarjali o premiku, ne, jaz mislim, da slovenska vojska in policija res dokazujeta, da sta prestopljene, da to je en velik premik in zgled tudi Sloveniji, ker mnogokrat zasledim v medijih kakšno negativno konotacijo na račun vojske ali pa policije in mislim, da je to samo dokaz, da so čist popolnoma vsi, ki so tukaj pomagali, res srcem pri stvari in je to veliko več vreden, kot pa kakršnakoli druga novica, medija ali pa tako naprej. Tako, to je res zadeva, ki pomaga in tukaj vlečemo Slovenijo naprej. Ste bili presrečeni? Ja, res sem ne samo presrečen, ampak tudi presrečen, da smo v teh hudih časih, ki so, da smo zbrali vojake, policisti in pa tudi podarili občani, kajti občani so tudi vsi v vojašnici, na policijsko postaje hrano, živila, otroke, da smo res tako veliko zbrali, da je tukaj prostora zmanjkalo in da imamo še vsaj polovico toliko tudi na generalni policijski upravi in tukaj sem res presrečen, da so ljudje ali pa smo odprli srce in tudi darovali za tiste, ki najbolj to potrebujejo. Tako sem zelo ponosen na slovenske policiste in pa vojake, oziroma na moje sodelavke in sodelavce. Skladišče je nabito polno, kaj pravite, vas je presenetilo? Vesel sem, res me je presenetilo, sem vesel in ponosen. In če pogledamo, kaj se smo zbrali, je to dobra popotnica za naprej, za naše aktivnosti v bodoče. Vojaki in policisti so prinesli vse mogoče, če malo pogledava to po skladišču. Ja, prinesli so za vse, torej za celo gospodinstvo, prinesli so konzerve z daljšim rokom trajanja. Predvsem je pomembno, da imamo kar nekaj sladkarij. Pomembno je, da imamo tudi moko in te osnovne kuhinske zadeve. In verjamem, da tudi veliko zadev, ki bojo posrečene naše otroke, ki pa verjetno v teh kriznih časih najbolj občutijo to krizo. Ja, gre za velik premik, mislim, da ja. Mislim, da smo zdaj doumeli razsežnost te krize v Sloveniji tudi in da so naši pripadniki doumeli, da res nimamo mogoče veliko, imamo pa toliko, da pa lahko pomagamo tistim, ki so najbolj potrebni pomoči. Verjamem, da je premik v glavah narejen in da bo v prihodnje samo še lažje in samo še bolje. Vojska in policija, to je nek zgled, ne, za druge. Iz ozadja. To je včasih hrabno. Čestitam, res. Hvala, hvala še enkrat. Res sem čestitam, hvala.